Grandheroes je knjiga o Dedonu pa Omi. In v bistvu govori o tem, kako sta deda pa Oma ratala moja dva nadomestna starša. Takrat, ko sta se prava starša ločila. Mislim, star 13 let, ja. In govori v bistvu neki vzgoji, kako sta me vzgajala v mojih najbolj kritičnih tinejdžerskih cajtih. In tudi, ko zdaj razmišljam, v bistvu se vidi, koliko sta bila pomembna oziroma prisotna pri vsej vzgoji. Ne? Ko sem odrasel človek in razmišljam za nazaj. In zato, ja, Grandheroes je knjiga posvečena njima. Ne? In en dokument dost burnega cajta, tudi lepega seveda. In to je to. Ne? Ta knjiga bo forever. Ne? In se zelo veselim, če bom še kaj najdu, ko bom jaz star, da se bom sedel dol in v listo in gledal in se spominil, kaj sta naredila za mene. Ne? Ja.